V mladinskem domu Malči Beličeve živi 60 otrok in mladostnikov, ki iz različnih razlogov ne morejo živeti v domačem okolju. Obisk košarkarjev kluba Uniona Olimpije jim zelo veliko pomeni. Ni ponedeljka, ko naši otroci ne bi čakali, kdaj bo prišel Dino s svojo ekipo. Dino je ne nazadnje tudi ambasador v naši hiši in se ga vsi zelo veselimo. Košarkarji otrokom popestrijo dneve z različnimi aktivnostmi. Včasih imamo treninge, se igramo ali pa se kaj pogovarjamo. Ki je cela ekipa prišla, ki je vsak dobil svojega prostovoljca in igralca in smo pol meta. V druženju z otroki nad vse uživajo tudi košarkarji. Meni osebno je zelo lepo videti te otroke, ki ima pač določene svoje probleme, da se lepo ob naši družbi sprostijo in pač, ko vidiš človeka srečnega ob sebi, si tudi sam srečen. Vem iz svojih izkušenj, ko sem bil manjši, če kakšen košarkaš prišel, pa če kakšna oseba, mogoče, ki je mogoče imela malo večji vpliv, prišla pa presenetila otroke, smo bili mi toliko bolj veseli, bolj motivirani, lepo je dati motivacijo otrokom in jih tudi obenem hkrati razveseljati. In vedno je lepo slišati otroke, ki motivirani zrejo prihodnost. Ja, jaz sem že takoj, takrat, ko sem videl ta Dino, pa ja, kaj krati košarko, da bom jaz se zanimala za pot, da bom jaz tudi košarkaš. Moja želja je, da bi bila plastična kirurga ali pa odvetnica. Želim se igrati košarko ali pa nogometno. Ja, jaz sem hotel biti od malega že avtomehanik. Glede na to, da smo se kot mehni otroci skozi igrali policaje pa lopove, sem jaz bil na strani policajev in sem hotel biti policist. A ne le igre z žogo, naši fanti otroke usrečijo tudi s kakšno pesmico. Kamorkol, če srce.